Jaz vam povem, tale svet je res blaznev. Jaz sem šel v trgovino po lepilo, nekaj, kar res drži. In mi dajo tale Baumakol. Piše, da je za keramične ploščice, da z njim lahko lepoš povsod. Zuni noter ma ni, da ni, ampak to je bil ta zadnji žakelj. A veš, kako je, če je roba dobra? Lahko hiter zmanjka. Tvoj folk pa nezadovoljen. In zakaj pa me zdaj vse to pravim? Zato, ko me zdaj lovijo vsi neki fušari pa handymeni, da bi si mal sposodil. Ker da se to rab. Da rabijo. Mislim, se jih štekam. Ampak jaz moram tudi fotke v svoj album nalepati. Če drži ploščice, mislim, da bo fotke tudi. Mislim, jaz svojega Baumakola res ne dam.